Kaj se dogaja, Tjaša? Sem pojedel prej ful, eno uro nazaj. Mislim, da se mi bo spočila. A te boli? Zdaj ne, pač jokam zato, ker sem frustrirana, zato ker... Ker se hočeš ti to spočiti, mi greš na živce. Jan pravi, da se je nekaj zgodil v prebivalni sobi. Da vidimo kaj. Tole je jutro po največji izčrpanosti včeraj. Dejansko je svet ful spal po noč, pol. In midva sva tudi ful spala. Nekaj sem dobila spanca in ta utrujenost, ta razbolenost telesa se je malo umirila. Ampak moram pa res danes sam počivati. Zdaj greva pa midva malo v live. V live gresta? Ja, da ima mami tajma. O, brez skrbi. Fanta sta šla na sprehod, na prvi sprehod sta šla. O, kako dober. In iskreno, prav tudi malo mini bed, da nisem šla zraven. Ker tako, ko bosta ona dva imela svoj alone time in bosta uživala, bom jaz uživala doma. To je plan. Tole mažem, pol pa moram si še dati injekcijo v trebuh. Ker proti strjevanju krvi ali kaj že, proti strtkom, ne vem. Po. V glavnem, šla bom ven na luft in se bom malo spočila, upam, da ona dva ne prijeta takoj nazaj. Evo, midva s Vitom sva se malo ustavila na igrišču. Midva pa upala, da se bo mamica malo spočila doma. Da bomo lahko šli novim zmagam naproti. Trenažna je prišla, mi pobrala ven klamfice, mi je rekla, da je vse ok. Pogledala rano, videla, da se je ful lepo celi. Mali še Svita pogledala, pogledala moj popok, kako je pač pri njemu. Je rekla, da se vidi, da mu ful lepo čistiva. Sem si mislila, jo, oči mu čisti, kakor skos prebija. Mi smo nazaj doma in nazaj na kavču. Pri Astridinem najljubšem opravilu. Tule imamo stvari še, ki jih moramo pospraviti danes, ker včeraj smo prišli pozno zvečer domov in smo rekli, gremo raj spati. Ko imaš otroka, večina stvari se pač dogaja drugače, kot se je. Prej recimo, prej ko smo prišli z morja, smo se naslednji dan ali pa še isti dan vse pospravili, so prtljago. Zdaj pa smo že dva dni doma in še vedno jaz nimam razpakiranega kufra, ga bom šla zdaj pa razpakirati, ko je Astrid spi. Uspela sem oprati pa tudi že dva stroja, to je drugi stroj, ki ga moram zdaj iti obesiti. Pa zihar dva stroja me še čakata, tako da dva stroja več zihar zdaj operem, ko pridemo z morja, kakor prej, ko sola sama. In sem že ful stvari naredila. To, da sem posesala spalnico, likala, oprala perilo, no to je delo stroj, obesla perilo, si skuhala kosilo in kosilo celo pojedla v miru, ker je Astrid nimala. Astrid se mi pa tudi zdi, da že malo odrašča, v smislu, da recimo pred tedni je bilo z njo veliko bolj naporno, ker je, če ni spala, je hotela biti na zizi in v bistvu je bila zelo vokalna in glasna, če ni dobila zize. Zdaj pa se mi zdi, da odrašča na ta način, da v bistvu ko je nahranjena, ona komod drži pol urce, eno urco, budna, brez z nekimi animacijami seveda, da je recimo v leseni igralnici. Da se z njem pogovarjaš, se ti nazaj smečka in komod lahko je pol vmes naredim in se mi zdi, da je manj naporno tak zame, da moram non stop pač jo gledati pa paziti na njo. To pa je še vedno najljubše pravilo. Mi dva imava malo normalnosti. Na terasi, na sončku. Prvi tak dan. Da sva oba skupaj na terasi, ne? Kolikrat, da imava normalnost po tem, ko ni več nič več normalno. Ja, ko ni več nobene rutine. Mislim, rutino ohranjava neko, ne? V bistvu. Zdaj le smo kar spali. Na dve ure se doji že dve noči zapored. Dve ure spanca, eno uro dojenja. Čez celo noč. Kar je super, kar je tako luksus, da dobim
toliko spanca. 5 minutes later. Če on je bil tako, vsi ste v zoni, kako je fajn, na sončku ste, uživate na terasi, jaz sem pa noter zapad. Ja. On ga res žura, a? Ja. Edini z Joško v ustih. Evo, Astrid, je zanimljeno. Kaj pa oblečemo jutri? Nekaj svetlega, okay. Nekaj lahkega, lanenega mogoče. Ok. Barvno pa bi... Belo... Modra. To je skoraj vsak večer ritual, če ni pa zvečer, je pa zjutri. Da izbereva s kombinacijo dveh ali maksimalno treh barv, kaj bo oblekla naslednji dan. Ne vem, če ste opazili, ampak v bistvu sva vedno barvno usklajena. Zeleno-bela kombinacija. Temno-modra. Svetlo in temno-modra. Roza-bela. Bež-bela. In to je zato, ker nam je to ful všeč. In zdaj, ko je prišla Astrid, probava še njo v najino schemo barno vedno skombinirati. Če pa pač ne gre, pa jo v belem. Evo, končno je prišel ta čas, ko gremo vsi skupaj na sprehod. Evo, to bo tudi prvič. Fotor svita daje v lupinco. O, živjo. To pa nekaj ne štima. Moj pokazati pa ta obraz, ki me malo obsoja. Ne. Direkt, ko da hoče reči. Foto, to je kar slabo. Mislim, da od vseh stvari v zvezi s to dosečnostjo in tem rojstvom ta malega mi je največ energije to pobralo. Že tretjič. O, višo! Skuč številka. Kolik? Tri? Poprosti, ampak to ni. Zdaj se je pomerila, koliko mora biti visoko to. Ok, skuč številka 5. Ok, končno. Ušteka. Ok. Upam, da se je ujel ta eureka moment. Tale p***, ne moram drugače reči, ima tu spodi en gumb. Zverzeran. Ja, oči, bravo. Kaj si rekla, da sem zverzeran? Ja, zdaj. Nič šans, da sem zverzeran. Ne. Veš, kdaj bi že bili tu, če bi bil zverzeran? Ne, ja, mojca, vredo je, prvič smo takole, lej. Res je. Super smo. Prvi sprehod. Midve z Astrid sma spet tam, kjer je najlepše in to je seveda pozicija za hranjenje in hranjenje. Ne delam nič posebnega za to, da nama to tako lepo gre. Nič ne jem nekih tablet, pijem kakih čajev. Kar pa počnem je pa zihar to, da pijem 2 do 3 litre vode na dan, 2 zihar, probam 3 ali pa več, če gre, odvisno. Pa velikim. Se mi pa je v prvih 14 dneh, ko je prišel nek naval mleka,
zgodilo to, da so me dvakrat dojka tako bolele fejs, da sem se šla v bistvu ročno ven stiskati mleko. Zaenkrat to mleko... zanimivo, da je različne barve. Zaenkrat to mleko še nismo uporabili, kdaj ga bomo, ne vem, bomo videli. Če ga ne bo rabila, tak drugače ga bomo dali verjetno v kakiv zelenjavi ali pa to, ko bo začela jesti že bolj tudi drugo gosto hrano. Se pa strinjam, da se je za dojenje treba malo potruditi. Me smo se mučile. Prvi teden smo se fejs mučile, predvsem zaradi tega, ker je ona ves čas spala in sem jo mogla zelo spodbujati, da je sploh jedla. Ampak hvala Bogu, da lahko dojim. Jan pravi, bi se nekaj zgodil v prebivalni sobi. Vidimo kaj. Kaj je bilo? Popek je odpadl. Svit. Mislim, popek. Svit. Jaga. Hudo, ja, super. Še napovedal si, prej si rekel. Ja. Ja, super, svit. Kako se lep, popek. Ja, lepo. Ja. Bravo. Ko? Bravo. Ja. Super. Prvi korak v svetu odraslosti. Tako.